Hej folk, dobrodošli nazaj v seriji Gledalec, kjer komentiram serije in filme. In sicer danes bom za vas pokomentiral ne enega, ampak dva filma. Začnimo kar z Bela tolpa oziroma v angleščini Farming. Opozorilo, ta ocena bo vsebovala spoilerje. Film govori primarno o črnem dečku nigerijskega rodu, ki ga njegovi starši dajo vzgajati beli družini iz Anglije, da lahko oni vmes študirajo. Ja, res ne zvenijo lih kot starši leta. Ej, mi rabimo malo mira, tako da če lahko greš prosim odraščat z neznanci. Pa film je drugače posnet po resničnih dogodkih. Baje. Zakaj baje? Ker je zgodba v njem res čudna. Njegova rejniška družina je recimo prikazana kot napoln rasisti. Ves čas govorijo tem črnim otrokom neke neprimerne stvari, kot recimo, da jih bo prišel iskat Uga Uga mož, če ne bojo pridni in jih peljal nazaj v Afriko. Kar se lahko štekam, da je folk takrat bil malo manj občutljiv glede teh tematik, kot smo danes, ampak so res bili totalni rasisti, ljudje, ki so posvajali črne otroke in skrbeli za njih? Res? No, potem, ko fant odrašča, ima ful enih težav, se zapleta ves čas v pretepe in take stvari, zaradi česar ga vržejo iz šole. In koga si najde za družbo, potem, ko je nima več v šoli? Skinhede. Ker veš, kaj bo najboljša rešitev, če se ne počutiš sprejetega zaradi barve tvoje kože, da se začneš družiti z najbolj turborasističnimi ljudmi naokoli. Mislim, ne pravim, da je čisto nemogoče, okej, ampak malo zveni kot film, kjer se mačka pridruži skupini psov, ali pa hetero moški inštitutu 8. marec. Ne vem, skozi cel film sem bil malo v dvomih, ja, je to res po resničnih dogodkih? Ker tudi odnosi v tem filmu so tako nelogični, da se ne moreš z ničemer zares poistovetiti. Vsi notri izgledajo, kot da se ne znajo odločiti, če imajo radi tega glavnega junaka ali ne, in nikoli ni sploh razloženo, zakaj. Okej, razen pri njegovih najboljših prijateljih skinih. Tam je kar samoumevno, kje se zalomim. Film se potem konča srečno in fant se sestavi skupaj, ampak nauk te zgodbe mi pa ne bo jasen, pa če živim 1000 let. Kaj, to, da se ni lahko integrirati v tuje kulture? To, da ne pušča, da ti tvoje otroke vzgajajo kar neki tretji ljudje? Da niso vsi skinheadi slabi? Pač, sej ni bil najslabša stvar, ki sem jo kdaj gledal, ampak tudi ne bi priporočal ljudem kot zabaven način za preživeti večer. Na moji lestvici ga bom dal kar na preskoči. Če bi iz nekega razloga radi gledali nekaj, kar vas bo ful zmedlo in užalostilo, pol je ta film za vas jackpot. Ampak če bi pa rajši gledali nekaj dejansko dobrega, je pa tu naslednji film Vožnja oziroma Drive. V njem Ryan Gosling igra skrivnostnega voznika. Koliko skrivnostnega? Toliko, da sploh ne zvemo njegovega imena čez cel film. Vse, kar vemo, je, da je voznik. Ker vozi avto kot kaskader v filmih, vozi avto kot dirkač in, kar je za ta film najbolj pomembno, vozi avto za pobege pri ropih. V glavnem povedano na kratko, fant rad vozi. In da ne bi v filmu vse teklo preveč gladko, se zaljubi z mlado žensko. Z otrokom. Od tipa, ki je v zaporu, ker je kriminalec. Kaj naj rečem, punca ima svoj tip. In ko se vrne ta njen mož iz zapora, se stvari začnejo v filmu komplicirati. Ampak ne čisto tako, kot bi pričakovali. Po spletu okoliščin se naš voznik odloči pomagati temu bivšemu zaporniku pri enem ropu, ker ga mora izvesti, ker je nekemu folku dolžen denar, in stvari grejo narobe. Zadeva eskalira do te mere, da vplete not tudi vse ostale like v tem filmu, in ker vam res ne bi hotel preveč izdati, recimo samo, da tega filma mogoče ne gledati, če ne marate krvi. In jošk. Jep, v filmu so joške. Najbolj zanimiva stvar pa mi je bila, da čeprav vse skupaj zveni kot nek klasičen akcijski film, kot smo si jih v preteklosti že nagledali na stotine, ni. Zadeva je nekakšna mešanica med akcijskim filmom in umetniškim filmom. Dve zvrsti, ki jih ne bi pričakoval v isti kinodvorani, kaj šele v istem filmu.
Drugače sem na te umetniške zadeve iskreno povedano malo alergičen. In tudi v tem filmu so me rahlo zmotile. Recimo to, da ta glavni lik skoraj ne govori. Dejansko ne vem, če ima 5 minut dialoga v celotnem filmu. Skoraj malo deluje, kot da jim je Ryan Gosling računal na besedo. Je pa ful zabavna ta kombinacija, da rad vozi avte, ampak ne mara pa govoriti. Skoraj malo tak obrnjen komotar minuta. Pa še lase ima. Ampak kljub tem artsi zadevam je film še vedno ful zabaven in napet. Tako da si na moji lestvici prisluži en lep glej. In to je bilo to za danes. Če bi si radi kakšnega od teh filmov pogledali, jih lahko vidite na Voyo preko A1. Če pa cenite to, kaj vse moram jaz pogledati, da vam ni treba, pol pa lahko stisnete like in se naročite na ta kanal, da boste na tekočem tudi z vsem ostalim, kar pride ven. Ajde, folk, se gledamo!